Gledate gorenjska poročila na GIP.tv. Večer s kritično razmišljajočima pesnikoma je povezovala Carmen El Oven. V uvodnem delu je najprej prebrala njune pesmi, nato pa so se naslonili na pesniško osnovanje. Pesmi pri Makarovičevi nastajajo v glavi tudi po nekaj mesecev. Jaz samo vem, da se pesem ponavadi dolgo kuha, pa da se ne upam zapisati, dokler mi prav ne zazveni. Na to na listu naredi čistopis brez popravljanja, medtem ko Grafenauer... No, jaz sem drugačen tip pisa. Jaz dobesedno na papirju izdelujem besedilo. Zato so, tudi imam celo vrsto verzij, prečrtavanja in vse ostalo, dokler se ne dokopljem saj za prvo silo nekako rečeno, do končne verzije. Na pamet ne znam niti ene svoje pesme. V nasprotju, recimo, s Tonetom Pavčkom, ki znal svoje pesme vse na pamet. Grafenauerja so za pisanje pesmi navdihnile Kosovelove pesmi. V 8. razredu je tako začel snovanjem pesmi, ki jih je poslal v revijo Mlada pota. Tam je bil pa urednik za poezijo Mitja Mejak, književni kritik. Na radu je bil dolga leta šef literarne redakcije, kasnej. No in mi je objavil, tam so tudi ocene objavljali, in mi je objavil eno oceno in so citiral 4 verze iz ene pesmi. To je bila moja prva objava v reviji. Zanimivo je, da je Makarovičeva pred pisanjem sanjala o igralski karieri. Pa nisem dobila službe, pa zmeri, kadar vedno sem bila brez denarja. Vedno sem potem razmišljala, kaj lahko še počnem. Znam igrati klavir, znam komponirati, znam kolikor toliko peti, pa sem šla v eno kavarno igrati klavir, pa sem šla po v morskih hotelih, v Portorož, Koper, sem šla, sem se prijavila, da bom igrala klavir in pa je pol direktorca hotela Trigla v Kopru, rekla, ma boste tudi pojela, sem rekla, ma ne znam, ma. Je pol... Pa še pojela. Začetkov pisanja pesmi in prvih zbirk pa se spominja takole. Moja prva zbirka, ne vem, tam leta nekaj čez 60, Somrak. Ko zdaj to gledam, to je sranje, jaz ne moram pomagati. Grafenauer ji nasprotuje in jo postavi na piedestal pesniškega ustvarjanja. Tu je pa se izkazala že zelo zgodaj kot izjemna pesnica. Da ne rečem, kaša je šele pred odhodom postala imenitna pravličarka. Take Slovenci še nismo imeli. Čeprav sta si pri nastajanju pesniškega materiala izredno različna, pa je ena izmed skupnih silnic njunega pesniškega ustvarjanja prav začetek. Oba sta namreč svojo prvo pesem objavila v reviji Mlada pota.